col collo di anatra. Leandro? Nessuno si sente però. Se va bene, se siete pronti, possiamo iniziare. Chiedo ai colleghi, a Laura Comelli, agli Osha Sosol, solo di darmi un cenno. Buongiorno a tutti, allora. Noi ci siamo, io chiedo solo se la videocamera è aperta perché qui non riesco a capire. Ok, grazie. Funziona tutto. Allora, solo due parole. Buongiorno a tutti. Benvenuti al nostro workshop sulla rendicontazione, dedicato soprattutto alla gestione del sistema GEMS. Vorrei solo passare la parola alla dottoressa Comelli che così porgerà i saluti e poi inizieremo con i nostri interventi. Quindi prego, Laura. Sì, grazie Claudia, buongiorno, buongiorno a tutti, benvenuti a questo evento sulla rendicontazione dei progetti finanziati nell'ambito di questo programma Interreg Italia-Slovenia, programmazione 2021-2027. E questo è un evento che Toia dogoda che kibo scusate. kibo sa o prossimo pravi lo spacco melli io se uredo Claudia Toia dogoda chi najda možnost udeležencem da pridobijo znanja potrebna znanja za izvajanje poročanja v okviru svojih projektov. Ne samo to, na tej delavnici vas bomo tudi opozorili nekatere osnovna načela oziroma okvir tega programskega cikla. Skupni sekretariat in organ upravljanja sta na voljo vsem vam za to, da odpravimo katerekoli vaše dvome, zato se kar obrnite na nas. Če imate katerikoli dvom in še drug element, na katerega vas želimo opozoriti in na katerem želimo graditi z vami, je vidik komuniciranja. Torej, nujno vas moramo promovirati, ljudje vas morajo spoznavati in zato od vas moramo pridobiti vse informacije in to pravočasno. Na žalost je prišlo v preteklosti do nekaterih primerov, ko se vse to ni dogodilo in doslej bi želeli stvari urediti, se torej usmeriti v pravo smer, delati še složneje vsi skupaj, zato da zagotovimo prepoznavnost vaših projektov, vaših rezultatov in sicer ne samo tu na našem območju, ampak v celi Evropi. Torej, dajte nam pomagati, da vam pomagamo. S tem zaključujem ta svoj uvodni pozdrav, zahvaljujem se vsem udeležencem in poročevalcem na današnji delavnici in naj vas še spomnim, da bomo delavnico snemali in zato bo na voljo na naši platformi, če si jo boste spet želeli ogledati ali pa šele prvič. Hvala lepa, Laura, res iskreno se ti iskreno zahvaljujem. Zdaj pa bi želeli, preden gremo k glavni temi današnjega dne, to je finančno poročanje preko sistema GEMS. Bi želela podati kratek uvod o ustreznem upravljanju, vodenju projektov. Morda nekateri izmed vas že to poznate, ker številni upravičenci so že bili upravičenci v prejšnjem programskem obdobju in torej prav gotovo so že vajeni z nami, ampak kratek uvod prav gotovo ne škodi.
Torej, naj vam obrazložimo, kateri so naši organi, kako deluje naš program. Dobro veste, da ima program določene organe. Glavni organ je organ upravljanja, ki je ga danes tu z nami zastopa Laura Comelli, ampak gre za širši organ, ki šteje več zaposlenih in dela za vas in je odgovoren za spremljanje, upravljanje, izvajanje programa. Prav gotovo veste, da je to dežela Furlanijevo-Ljudska krajina. Poleg organa upravljanja imamo skupni sekretarjat, ki mu pripadam s kolegom Aljošo, s Andrejo Grom, z Tanjo Tomazelli in še nekaterimi. Skupni sekretarjat pomaga upravičencem in organu upravljanja, ampak poleg tega imamo tudi še poseben organ, to je odbor za spremljanje, ki je odbor, ki je odgovoren za nadzor in za spremljanje izvajanja programa. Sestavljajo ga številni predstavniki obeh držav članic in odbor za spremljanje nekako zastavi glavne smernice, torej strategije, glede tega, kako naj se program izvaja. Potem organ upravljanja in skupni sekretarjat konkretno izvajajo, uresničujejo želje držav članic, katerih izraz je organ, je odbor za spremljanje. Potem seveda poznate tudi drugi organ, to so kontrolori, ki se zdaj imenujejo dejansko takole, ne več prvostopenska kontrola. V primeru Italije gre za deželo Furlanijevsko krajino, za glavno direkcijo za finance, premoženjske zadeve in tako dalje. V primeru Slovenije pa imamo pa ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj, sektor za kontrolo. Poleg teh dveh organov, to, kar se je svoj čas imenoval organ za certificiranje, se je zdaj premenoval v organ za računovodsko funkcijo, ki se ukvarja z konkretno izvajanjem plačil. Torej, opozarjam vas na nova poimenovanje, zato da ne pride do nesporazumov. Kot veste, je skupni sekretarjat zadolžen za to, da spremljanje projektov in za pomoč upravičencem, torej, in je neke vrste vezni člen med upravičenci, organom upravljanja in odborom za spremljanje. Imamo tri velike sklope, s katerimi se ukvarjamo, to je administrativno vodenje, pri čemer v zvezi s tem se lahko na nas obračate preko naslova JTS, potem imamo sklop, ki zadeva finančno vodenje, tu seveda konkretno se ukvarjamo s pogodbami in v tem primeru lahko pišete na naslov Monit ITASLO in potem pa ves del, ki je povezan z informiranjem in obveščanjem, to je komuniciranje in v zvezi s tem imamo tudi poseben naslov elektronske pošte info@italsdo, poleg tega imamo tudi naslov tako imenovane certificirane elektronske pošte, ki se uporablja v Italiji. Potem poleg tega imamo tudi posebne kontaktne točke, tako na slovenski strani, kot tudi v Venetu, v Furlanijevo-Ljudski krajini pa delujemo že mi. Nacionalna kontaktna točka v Sloveniji se nahaja pri uradu v pisarni, torej v Štanjelu in deluje torej v sklopu Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj. Na ravni Veneta pa imamo posebno enoto pri direktoratu za skupno programiranje, to posebno organizacijsko enoto. Torej, slovenski upravičenci oziroma upravičenci iz Veneta lahko stopijo v stik s tema dvema kontaktima točkama, ki sta neki območni enoti in vse kontaktni podatki so na voljo na spletni strani. Danes smo se zbrali zato, da razumemo, kateri je cikel poročanja in izplačil. Veste, da kot upravičenci imamo torej
imamo delitev na vodilne partnerje in projektne partnerje. Potem vi podajate svoja finančna poročila preko sistema GEMS, potem pride do kontrole, po kontroli dobite neke vrste certifikat in potem na podlagi certifikata prejmete, lahko podate zahtev za izplačilo. V preteklosti smo uporabljali druge računalniške sisteme, zdaj pa uporabljamo sistem GEMS. Ko prejmete certifikat, se sproži tisti del pač tega postopka, v sklopu katerega podate zahtevek za izplačilo. Torej, nastali so določeni stroški, opravili ste določena izplačila, imate določena dokazila in torej morate podati dejansko neko poročilo o tem, kaj ste plačali, zato da pač potem prejmete povračilo teh stroškov, teh izdatkov. Vsi partnerji morajo posredovati vodilnemu partnerju certifikate. Vodilni partner preko sistema GEMS pripravi zahtevek za izplačilo in to v dveh različnih trenutkih tekom leta, razen če generalni direktorat pri Evropski komisiji odloči kako drugače. Ponavadi je to januarja in junija in v tem zahtevku za izplačilo opišete tudi izvedene dejavnosti, aktivnosti, poleg tega, da nam posredujejo finančne podatke. Organ upravljanja prejme zahtevek za izplačilo in skupaj s sekretarijatom preveri vsebino tega zahtevka za izplačilo na podlagi čekliste in ko preveri, da je vse v redu, posreduje čeklisto in zahtevo za izplačilo organu, ki opravlja to računovodsko funkcijo. V našem primeru centralna direkcija. Organizem za računovodsko funkcijo pripravi konkretno naročilnico oziroma ne naročilnico, to dokument za izplačilo in del nacionalnega financiranja se je v preteklosti posredoval vodilnemu partnerju, ostalo pa direktno partnerjem. Letos pa se v znesek prenese na vodilnega partnerja in vodilni partner potem to izplača, to porazdeli med projektne partnerje. Roki, torej poročanje, od 1. septembra do 28. februarja, o tem se poroča marca in izdatki od marca do avgusta, o tem se poroča septembra. To naj bi bila časovnica, redna časovnica, klasična časovnica. Kot veste, prihaja včasih do kakšnih odstopanj in včasih je sistem odprt za poročanje tudi v drugih obdobjih oziroma, če pač mi odločimo, da damo možnost partnerjem, da poročijo v kakem drugem obdobju. Načeloma prihaja do poročanja v teh dveh obdobjih, torej od torej januarja in junija. Dobro, torej v tem trenutku pa so pogoji nekako posebni. Imamo projekte, ki so se začeli že v začetku leta in smo torej sklenili, da bomo sistem odprli za poročanje od 6. novembra do 5. decembra. Danes smo tu zato, da vas seznanimo z vsemi potrebnimi informacijami, zato da boste lahko čim bolje poročali o nastalih stroških do tlej. Izdatki, ki jih boste, v katerih boste poročali, so izdatki od začetka projekta do 30. septembra. Torej v primerjavi s prejšnjim slajdom imamo torej drugačno časovnico. Bodite pozorni, ker lahko poročajo samo projekti, ki so res ustvarili stroške, torej ki so jim res nastali neki stroški, ne samo pripravljalni stroški. Pripravljalne stroške lahko predložite samo, če so nastali tudi drugi stroški poleg pripravljalnih. Za projekte, ki tokrat ne bodo poročali, ne bodo podali finančnega poročila, bodo to lahko storili ob naslednjem odprtju sistema, to bo marca. Torej, novembra zdaj poročajo projekti, ki so jim nastali stroški od začetka projekta od zagona projekta do 30. septembra. To je obdobje poročanja. Če v tem obdobju niste imeli, oziroma naslednje poročanje od 1. oktobra do 28. februarja, če seveda
v tem obdobju ne boste imeli stroškov, potem boste poročali od začetka projekta do 28. februarja, potem naslednji spet septembra. To je sedanje stanje. Torej, to velja, ti pogoji veljajo za to prvo poročanje. Kolegi, ki bodo spregovorili o Jamesu, vam bodo o tem, vam bodo vse to podobneje razložili. Potem 31. julij, 31. januar, to je naslednje obdobje, ko boste prejeli certifikate. 31. julija boste zaprosili, boste podali zahtevek za izplačilo in isto velja tudi 31. januarja naslednji zahtevek. Naj vas opozorim, da v zahtevkih za izplačilo morate navesti tudi opravljene dejavnosti poleg finančnih podatkov. V zvezi z vsem tem, kar zadeva upravljanje projekta, smo pripravili neke smernice, neke vrste priročnik, v katerem je navedeno vse to, kar je treba, na kar je treba biti pozorni. To je različica, ki jo bomo sproti tudi posodabljali, nekateri postopki bodo morda izboljšani oziroma nekoliko skrčeni. To je priročnik, ki ga najdete na spletni strani in je na voljo, ampak dajte imeti v mislih, da ga stalno posodabljamo. Najdete ga na naši spletni strani v razdelku Izvajanje projektov. V prvem razdelku najdete te splošne smernice. Na desni je meni, v katerem najdete tudi vse ostale teme, ki so povezane z upravljanjem, torej komuniciranje, poročanje, spremembe projektov, zaključevanje projektov, to še ni aktualno. In zlasti imate tudi posnetke in razlage in video razlage iz vseh naših delavnic, ki si jih lahko ponovno ogledate. Pomembno vas je tudi opozoriti na to, da imamo tudi razdelek GEMS, ki je zgoraj v zgornjem pasu, kjer najdete vse podatke v zvezi z delovanjem tega sistema in to tudi tako v zelo takih kratkih novičkah, recimo. To je vse, naša delavnica se zdaj nadaljuje na poseben način, malo neobičajen način. Namreč, preden začnemo in se posvetimo temu delu o poročanju, bi vam želeli dati možnost, da v dveh različnih skupinah si ogledate nek kratek posnetek z razlago v dveh različnih sobah. Torej, se boste pač razdelili v dve skupini, vsaka bo imela svojo sobo. V klepetalnici najdete tudi link za to, da vstopate v dve različni sobi. En link je za italijanske udeležence, drugi link pa za slovenske udeležence. Nekako, torej, se boste delili v dve skupini in si ogledali ta kratek video posnetek, tako da se boste potem lahko udeleževali naslednjega dela delavnice, tako bolj pripravljeno, že podkovano. Zato izberite sobo, kjer je v rabi jezik, vaš jezik, ki ga vi obvladate in se spet dobimo tu skupaj čez 10 minut. Torej, ena soba je za slovenske udeležence, druga za italijanske, tiste, ki govorijo slovensko in tiste, ki govorijo italijansko. Ob koncu pa, ko se zaključi posnetek, vas bo program neposredno preusmeril spet v glavno sobo, tu, v to skupno sobo. Ob koncu delavnice bomo imeli tudi nekaj časa posvečenega vprašanjem. Uporabili bomo sistem Slido in zato bi vas prosili, da če imate kakšno vprašanje, jih zapišete v Slido, v aplikacijo Slido, tako da potem v tistem delu, ki bo posvečen vprašanjem in odgovorom, bomo lahko lažje odgovarjali na vaše vprašanje. Torej, zdaj pa na svidenje, se vidimo v kratkem po posnetku. Bene, mi risulta che sono rientrati tutti dalle stanze. Dobro. Spero che Mislim, da smo vsi nazaj, upam, da ste cenili to delo, ki smo ga objavili tudi na spletni strani Itaslo in tudi v tistem razdelku, kjer je dostop do Jamesa in do
drugih priročnikov, tam boste našli tudi ta videoposnetek z navodili za izpolnjevanje raznih razdelkov v programu GEMS. Zdaj bomo predali besedo Aljoši Sašol, ki nam bo razložil ravno ta del. Moj poseg bo v slovenščini, ker smo se tako domenili s kolegi, pravi, da jaz bom predstavil vodilnega partnerja, se pravi poročilo vodilnega partnerja, medtem ko bojo kolegi predstavili poročila ostalih partnerjev. Smo se odločili, da prikažemo, bi rekel, štiri različne načine poročanja, ki so vezani tudi na izbiro, ki smo jo naredili na programu glede poročanja stroškov osebja po poenostavljenih, raznih poenostavljenih metodah in seveda tudi po dejanskih stroških. Seveda sistem GEMS za tiste, ki so že poročali v prejšnjem programskem obdobju, je tudi nov sistem, se pravi za vse nov sistem. Določene stvari, kot ste videli, kolegi so zelo lepo prikazali način poročanja v teh video navodilih, tako da morda kakšen del bom preskočil. Vsekakor, kar je važno izpostaviti, je seveda, da si pred vsakim poročanjem oziroma že od začetka projekta, morda je tudi, bi rekel, ena sugestija odveč, vsekakor, da si pripravite ves material sistematično, metodično in logično, da je shranjen, da so shranjeni računi, da so shranjeni, se pravi, vsi tisti dokumenti, vse tiste datoteke, ki jih boste potem nalagali v sistem. Ne, seveda, ta mislim, da je edini način, da potem je tudi potek poročanja lažji in seveda hitrejši. Jaz vam bom prikazal eno slide, ki je vezana prav na ta primer vodilnega partnerja, ki smo ga izbrali, ki poroča po dejanskih stroških. Seveda, ta je primer, morda bomo imeli oziroma boste imeli v vaših projektih potem, bi rekel, miks raznih vrst poročanja, odvisi pač, kako so posamezni partnerji pripravili stroškovni načrt oziroma kaj so se domenili vsak posamezen partner. Sem trenutek, da... Evo, ne vem, če se vidi. Ja, se vidi. V redu. To je primer vodilnega partnerja, ki, bi rekel, poroča po dejanskih stroških. Pravi, da stroški osebja, oziroma vodilni partner, je tisti, ki poroča, edini, ki poroča pripravljalne stroške. Ne, tako smo se odločili na programu, se pravi, da v prvem poročilu, ne, morate biti pazljivi pri tem, ne, da izberete v sekciji izdatkov, ki jo bomo potem videli, da vnesete, ne, bi rekel, te pripravljalne stroške. Na to imamo stroške osebja, to so dejanski stroški, smo rekli v tem primeru, ki so izračunani na podlagi fiksnega postotka porabljenega za operacijo, ki se izvaja mesečno, ne, se pravi, tukaj je razlika. Ne. Moramo izpostaviti, da imamo razliko med italijanskimi partnerji in pa med slovenskimi partnerji, kar je dobro že obrazloženo v naših priročnikih, kar je seveda posebnost pri italijanskih partnerjih, kot smo videli tudi v teh video navodilih, je, da imamo potem, bi rekel, še eno dodatno kategorijo stroškov, ki so
ki so ti stroški enote na osebje. Ne? Seveda, v tem primeru smo vključili tudi pisarniške in administrativne stroške ter potne in namestitvene stroške. Seveda, tukaj je izbira vsakega partnerja že v fazi priprave projekta, če želi, ne, te pavšalne stroške. Smo jih dali, tako da je tudi potem možno pregledati v finančnem pregledu, kako se ti stroški samodejno izračunajo. In potem imamo še ostale tri kategorije, se pravi BL4, BL5 in BL6, stroške za zunanje izvedence in storitve, stroške opreme in stroški za infrastrukturo in gradnje. V tem primeru seveda so ti stroški vneseni v sistem na podlagi dejanskih stroškov. Sedaj, če preidemo k našemu sistemu, jaz vam bom prikazal seveda primer poročanja v našem sistemu GEMS, pa je sistem v testu, se pravi tako, da vas ne zavede naslov v Chromu. Se pravi, ko mi vstopimo v sistem, glede tega smo že videli v video navodilih in imamo tudi navodila, kako se vstopa v sistem, se vam seveda v nadzorni prošči prikaže vaša prijavnica in ko vstopite v prijavnico, sedaj jaz imam vsekakor en dostop, ki je vezan na, bi rekel, na moj uporabniško ime, v vlogi administratorja, se mi prikaže tudi razni drugi razdelki. Seveda, kar je pa važno za vas, je razdelek prijavnice, kjer si potem izberete vašo prijavnico in vstopite v sistem. Na levi strani imamo razdelek poročila partnerjev. Jaz vstopim v tem primeru v razdelek vodilnega partnerja. Sem si že izbral tudi potem, ne, jezik, da je slovenski, da ni italijanski. In tukaj imamo že pripravljeno poročilo. Ne. Poročilo, kot ste videli, se doda zelo na lahk način, se pritisne na gumb, dodaj poročilo partnerja in se vam ustvari poročilo. Če se povrnem v že pripravljeno poročilo, seveda sedaj sem ga ustvaril, vstopim v moje poročilo, kjer so osnovni podatki. Seveda tukaj je treba paziti pri vsakom projektu. Ne. Sedaj mi smo seveda pomaknili prvo obdobje poročanja na november, smo ga nalašč pomaknili, ker je GEMS, kot veste, v stalni fazi nadgradnje. Ne. In tukaj vsake 3 mesece dobimo neko novo različico. Smo se odločili prav zaradi tega, da vam damo na razpolago, bi rekel, tisto različico, ki je, bi rekel, najbolj dodelana, tudi glede, kar, bi rekel, tudi kar zadeva potem samo poročanje. Pri datumih, ponavljam, moramo paziti na našo, bi rekel, situacijo, se pravi na naš projekt. Ne, seveda, zaključni datum v tem primeru bo 30. september in kot vam je prikazala že Klaudija v začetni predstavitvi, se bomo potem pri naslednjih datumih poročanja, se bomo tukaj omejili seveda na 31. avgust. V tem primeru imamo 30. september za to poročanje. Datum začetka obdobja poročanja seveda, bi rekel, tukaj odvisi od začetka vašega projekta. Ne. Se pravi, tisti datum, ki ste ga javili sekretarijatu za začetek projekta, tisti je datum, za katerega oziroma tisti datum, ki ga boste vnesli potem pri tem datumu začetka obdobja. Obdobje poročanja seveda je prvo, v naslednjih potem poročilih bo drugo obdobje, tretje obdobje in tako naprej.
In seveda tukaj potem so vse dodatne informacije, kot smo videli v videonavodilih, ki jih je treba potem unesti v tem, bi rekel, v tem razdelju. Pri napredku delovnega načrta tudi je bilo precej dobro, bi rekel, izpostavljeno, kaj je treba narediti v videonavodilih. Enostavno odvisi pač od projekta. Jaz v tem primeru imam samo dva delovna paketa, morda v nekaterih projektih jih je seveda več. Ne? Tudi tukaj bodite pazljivi, da pri vsakem poročilu poročate realno, ne, bi rekel, bodi si aktivnosti in tudi, bi rekel, izdatke, ki so nastali, ne, če je le to možno, za določen delovni paket. Ne. Seveda, če smo tukaj na začetku projekta in smo začeli komaj pri delovnem paketu ena, recimo, seveda bomo tukaj izpolnili le ta razdelek, ki je vezan na delovni paket ena. Ne. In tukaj imamo potem število, bi rekel, aktivnosti, ne, naslov aktivnosti je že napisan, ne, se pravi, kar je potreba vnesti je, bi rekel, napredek, ki ste ga imeli pri določenih aktivnostih, o katerih poročate. Javna naročila tudi so bila, bi rekel, zelo, zelo dobro opisana v videonavodilih. Tukaj je logika enaka, ne, se doda javno naročilo. Bodite tudi tukaj, bi rekel, metodološki, ne, tudi uporabljajte, ne, tak način, bi rekel, poimenovanja teh javnih naročil z mislijo tudi na osebe, ki bojo potem seveda vaše poročilo kontrolirale. Ne, tako da imajo tudi te osebe, bi rekel, eno jasno sliko, ne, o javno naročilo, za katero javno naročilo gre, in da imajo seveda tiste, bi rekel, osnovne informacije, da je potem lažje tudi kontrolirati vaša poročila. Preidemo k temu, bi rekel, najvažnejšemu delu, seznam izdatkov. Kot smo rekli, danes v tem primeru pri vodilnemu partnerju smo izbrali način poročanja po dejanskih stroških. Kot vidite, sem že, ne, zdaj z gumbom, ko pritisnemo na gumb dodaj, s tem dejansko dodamo naš strošek, ne, kot se tukaj vidi. Sedaj so vsa polja prazna, seveda. Jaz sem pa že tukaj vstavil kot prvo pripravljalne stroške. Ne. To je važno, da vstavite kot prvo pripravljalne stroške, da jih ne pozabimo. Seveda pri pripravljalnih stroških ni sedaj v tem primeru potrebno ne vem kaj dodajati v opisih, ker so pač tisti pripravljalni stroški so nekje, bi rekel, ste jih samodejno izbrali v fazi priprave projekta, tako da imajo tudi že ovrednoteno, ne, število enot in se pravi ceno na enoto, ki je vedno enaka za vse projekte, ne, v naših primerih, tukaj je 9000 evrov. Ne. Seveda, tudi pri pripravljalnih stroških, se morate pogledati naše navodila, je primerno, da dodate v poročilu, zakaj so ti pripravljalni stroški nastali, recimo za koordinacijo, za pripravo prijavnice in tako naprej. Spravi en opis, ki ga dodate potem v prilogi. Naslednji stroški v tem primeru so stroški kategorije B1, stroški osebja. Kot sem vam povedal v začetnem delu te predstavitve,
Tukaj ne, moramo biti pazljivi, seveda stroški so že vezani na prijavnico, sistem že ve, za katere stroške gre. Vsekakor moramo paziti glede na to, kaj smo kot partneri izbrali v fazi priprave projekta. Italijani v tem primeru, če so izbrali stroške enote na osebje, seveda bodo imeli potem v tem primeru, bodo izbrali, za katere stroške gre. Na podlagi tistih štirih kategorij, ki so potem opisani tudi v navodilih. Enostavno tukaj je potrebno upisati seveda določene podatke, podatke, ki so vezani seveda pri stroških osebja, gre za notranje osebje, osebje, ki ima plačilne liste in tukaj moramo paziti seveda na datume, na katero obdobje seveda se nanaša, na kateri mesec v tem primeru. Tukaj lahko dodamo funkcijo, seveda tudi ime, ne, seveda v opisu, dodamo se tiste informacije, ki so potem potrebne tudi, da imajo kontrolori že hitro jasno sliko, za kaj gre. Seveda, to v prvem poročilu je že pomembno v prvem poročilu, ne, dobiti tak način, sistematiziran način, da so potem, ko boste nadaljevali s sporočenjem, da boste sledili vedno in in isti logiki. Ne. Tako bo tudi lažje recimo v določenih primerih, tudi za kontrolorje in tudi za nas, v primeru, da je prišlo do težave pri kakšnem, recimo pri kakšnem računu oziroma pri kakšni prilogi, razumeti, kje tiči problem oziroma pri kateri osebi smo imeli težave. Ne. Kot je tudi bilo prikazano v videih na navodilih, moramo tukaj paziti na zneske, ki jih vnesemo. Seveda tukaj bomo imeli, rekel, skupno vrednost računa oziroma plačilne liste, seveda tukaj nimamo davka na dodano vrednost in seveda, kar je važno, kateri znesek prijavljamo v poročilu, ki bo tisti znesek, seveda, ki ga bojo potem seveda kontrolorji pregledali in bo tisti znesek, ki, potem, ki ga bomo mi uveljavljali v tem poročilu. Ne. Ni rečeno, ker odvisi pač potem od osebe, koliko je pač oseba, bi rekel, koliko ur oziroma koliko časa oziroma koliko procentov dela na projektu, seveda bo tisti znesek včasih lahko enak, če dela izključno na projektu 100%, oziroma bo tisti znesek del končnega zneska. In potem seveda imamo vedno tukaj možnost oziroma nemožnost. Je vedno potrebno potem naložiti priloge. Priloge v primeru, da posebno pri osebju, kjer seveda nalagamo več vrst prilog oziroma je število dokumentov večje, uporabljate vedno tudi tukaj, jih naložite v obliki zip datoteke. Na tak način bo tudi lažje potem, bo tudi kontrolorjen, da ne bodo prisiljeni, ne, si reševati vsak dokument posebej. Ne. To glede na hitro, glede stroška recimo osebja, seveda jaz imam lahko več oseb, pri katerih poročam. Kot smo videli, smo izbrali pri tem vodilnem partnerju, da ima bodisi administrativne stroške, bodisi stroške, bi rekel, vezane na na potovanje oziroma na namestitvene stroške, ki so v obliki pavšala, zato jih tukaj ne vidimo v tem razdelku seznama izdatkov. In seveda naslednja kategorija izdatkov, ki jo poročamo po dejanskih stroških, je kategorija BL4, stroški za zunanje izvedence in storitve. V tem primeru
nimamo, ne, nismo izbrali nobene investicije v projektu, v obratnem primeru bi morali, recimo, če so bili ti stroški vezani na investicije, bi morali potem izbrati investicijo, na katero so ti stroški vezani. Imamo potem predmet pogodbe, ne, ki smo jih predhodno vstavili v sistem in tukaj izberemo, v tem primeru se opravičujem, je ostala še v italijanskem jeziku. In potem seveda, katera je naša notranja referenčna številka, v tem primeru seveda imamo potem tudi številko računa, ne, če gre seveda za zunanje storitve oziroma tudi izvedence, datum izdaje računa, kdaj je bilo izvedeno plačilo računa, s katerim smo poravnali seveda ta račun in seveda tudi tukaj opis računa storitve, tako sintetična informacija, ki jo potem je lažje bodi si za vas, za vašo pripravo in pregled, da niste pozabili kakšnega računa, ne, se pravi v fazi priprave poročila in seveda za kontrolorje in tudi za organe programa. In tukaj še seveda zadnji razdelek pri komentarju, če imate recimo kakšne še dodatne informacije, ki se lahko, bi rekel, ki lahko služijo potem kontroli. Kar zadeva sam račun, seveda, če smo v tem primeru prejeli račun, ki je vezan, ne, bi rekel, le na projekt, bomo tukaj vstavili skupno vrednost računa. Od te skupne vrednosti, mislim z DDV-jem, od te skupne vrednosti potem preidemo samemu DDV-ju, kjer vstavimo vrednost DDV-ja. In potem, kot bi rekel, zadnji step pri vnašanju teh vrednosti v sistem, znesek, ki ga uveljavljamo. Seveda tukaj potem odvisi od vaše, bi rekel, organizacije, ustanove, ne, če ste osebna ustanova, kako uveljavljate DDV, če ga uveljavljate delno, če ga uveljavljate, bi rekel, če ga sploh ne uveljavljate in tako naprej. Ne. Spravi, tukaj treba paziti pri tem znesku, ki ga potem prijavljate kontroli. Tudi v tem primeru seveda je potem potrebno naložiti vse priloge, najbolje, kot smo rekli, v obliki ZIP datoteke, kjer bo seveda račun, izvedeno plačilo, ne, in vse tisti, bi rekel, dodatne priloge, ki so, bi rekel, vezane na izplačilo tega računa. Za ostale, mislim, tukaj vam nisem sedaj prikazal še kategorijo stroškov BL5, BL6, ker sledijo po istem kalupu, bi rekli, kategorije izdatkov BL4, ne, ni nobenih, bi rekel, različic v tem primeru, je, bi rekel, metodologija in prikaz v sistemu je enaka. Ko smo, bi rekel, zaključili, ne, seveda vse s tem, bi rekel, s tem seznamom teh izdatkov, preverimo, vsekakor preskočimo k razdelku prispevki, potrdim, ker nisem vnesel dodatnih stroškov. Kot vidite, se vam tukaj prikaže vrsta informacij, ne, seveda ste vodilni partner, kateri je vaš pravni status, ne, kateri je znesek v tem primeru v prijavnici in seveda tukaj nimamo prejšnjih poročil, zaradi tega tudi se nam določeni, bi rekel, podatki ne prikažejo. Ne. In trenutek, ker imam to, evo. Vsota za koliko je, bi rekel, vsota za skupne javne prispevke,
koliko je skupaj prispevek in nam je zračunal 14.950 v tem primeru. Potem imamo še ta razdelek, ki je vezan na priloge. Seveda, tu imamo reko vrsto prilog, ne, seveda, ki je vezana na tudi prejšnje razdelke, ki smo jih videli in ki je ločena potem prav po teh razdelkih, spravi se seznam izdatkov, javna naročila. V tem delu boste potem tudi naložili ne, vse tiste, bi rekel, dodatne informacije, ki so vezane, recimo vse tiste dodatne priloge, ki jih ne dajemo v razdelek seznam izdatkov. Ne, enostavno se naloži datoteko, pri tem razdelku se vam potem odpre dodatno okno, kjer lahko izberete in naložite priloge direktno iz vašega PC-ja oziroma prenosnika. Poročilo, kot smo rekli, je možno tudi izvoziti. Zaenkrat imamo samo, bi rekel, te dve oziroma opcije, da vam izvozi v Excelu poročilo in seveda, kar je važno, kot pri vsakem poročilu, je, da potem pregledamo, če smo vse tisto, kar smo vnesli, ne, seveda vse izdatke, vsi izračuni in tako naprej, so dejansko tisti, za katere smo mislili, da bomo res poročali. Ne? V finančnem pregledu lahko potem imamo dejansko pregled na naše poročilo po izdatkih, ne? In tudi seveda po sofinanciranju. V tem primeru imamo partnerski skupni stroškovni načrt, ki je znaša 59.800 evrov, od tega je javni prispevek 14.950, seveda se sedaj nimamo nič parkiranega, ne, taj parkirani stroški, ki smo jih videli v video navodilih, v prvem poročilu ne bo imel nobeden parkiranih stroškov. In se pravi skupni znesek, ne, bodi si RDF-a, bodi si, bi rekel, v tem primeru javnega prispevka, ker javni prispevek je v tem primeru vezan na slovensko ustanovo. Kot veste, imamo to razliko na ravni programa, ker na italijanski strani bodi si zasebne ustanove kot javnost ustanove imajo možnost oziroma imajo samodejni javni prispevek, ki se bo prikazal v tem delu, v tej vrstici. Za slovenske pravičnice pa imamo dejansko razliko med javnim prispevkom, če gre za občino oziroma za kakšno ministrstvo oziroma katero drugo javno upravo. Zasebnih ustanovah, se pravi podjetjih oziroma društvih in tako dalje, pa imamo vrstico zasebni prispevek. Pri slovenskih ustanovah se bo seveda bo ovrednotena ali prva vrstica ali zadnja, nikoli pa samodejni javni prispevek. V nadaljevanju pregleda potem imamo tudi seveda prikaz po kategorijah izdatkov, v tem primeru vodilnega partnerja, se pravi, koliko je bil partnerski skupni stroškovni načrt, koliko je pri kategoriji bolejena, koliko smo poročali v tekočem poročilu, se pravi v tem prvem poročilu, in koliko še imamo na razpolago, kot vidite, preostali proračun, koliko imamo še potencialno na razpolago, seveda, če bo kontrola potrdila
v tem primeru 6000 evrov, bomo imeli potem za naslednje poročila, za naslednja obdobja, bomo imeli še na razpolago 19000 evrov. Ne, to je po istem kalupu potem velja za vse ostale kategorije izdatkov. Imamo še, kot vidite, v tem primeru prikaz po pavšalnih zneskih. V tem primeru imamo 9000 evrov, ne, ki so tistih 9000 evrov, ki smo jih videli na začetku in ki so vezani na pripravljalnih stroških. Medtem, ko je naše pavšalne stroške za kategorije izdatkov BL3, jih imam že, tukaj je ena napaka, vidim, bomo pregledali, kaj se je tukaj zgodilo, ker tukaj bi morali dejansko imeti BL2 administrativne stroške, 15%, 3750 evrov, in v tem primeru 4% so potni namestitveni stroški. Imamo morda še kakšno napako, ker s tem, da bi rekel, smo v tem mesecu dvakrat nadgradili GEMS, vsakič je potrebno potem tudi popraviti določene prevode, ker očitno včasih zamenja tudi določene etikete. Se pravi, da tukaj bomo morali nekje popraviti. Naj vas ne zavede, v tem primeru gre za kategorijo izdatka BL2. S tem sem jaz, bi rekel, zaključil mojo predstavitev glede vodilnega partnerja, ki poroča po dejanskih stroških. In v nadaljevanju vam bodo kolegice predstavile ostale načine poročanja, ki jih imamo, seveda za ostale partnerje, ki so vključeni v projekt. Aljoša, prima di passare la parola a Jožica, vorrei solo ricordare a tutti che le domande... Predam besedo Jožici. Naj vse opozorim, da boste lahko postavljali vprašanja ob koncu. Predvideno je prav po našem programu, da bomo ob koncu imeli še nekaj časa namenjenega ravno vprašanjem. Potem vprašanje lahko postavljate preko aplikacije Slido. Povezavo na Slido najdete v klepetalnici. Prosim, postavljajte svoje vprašanja preko te platforme, tako da vam bomo preko nje potem odgovarjali. Izvoli, Jožica. Dober dan vsem. Predstavitev o poročanju v GEMS-u bo v italijanščini zdaj, tako da italijanski upravičenci ali potencijalni italijanski upravičenci, ki so imeli težave pri spremljanju predstavitve v slovenščini, bodo zdaj prišli na svoje. Bom poskušala tudi ponoviti nekatere pač vidike oziroma vsebine, ki jih je predstavil kolega Aljoša v slovenščini. Zdaj bom delila svoj zaslon. Bomo počakali. Ja, evo, zdaj vsi vidimo. V redu. Aljoša nam je ravno kar predstavil poročilo vodilnega partnerja, v katerem so vsi izdatki bili, torej jih je vodilni partner poročal po standardnem postopku, pri čemer smo uporabili samo en pavšal, in sicer pri pripravljalnih stroških, to je znesek 9000 evrov, medtem ko pisarniški administrativni stroški, potni namestitveni stroški se prav tako povrnejo v pavšalnem znesku. Poglejmo si sedaj drugi primer, pri katerem je vodilni partner izbral v prijavnici to možnost, in sicer standardni stroški na enoto. Ta možnost je na voljo samo za italijanske upravičence, kar zadeva pa pisarniške in administrativne stroške in potne namestitvene stroške, je izbral, da bo pač, da bo
izkoristil možnost pavšalnega povračila, torej po 15-odstotnega deleža za pisarniške administrativne stroške, 4-odstotnega deleža za potne namestitvene stroške. Medtem ko pri BL6 je sklenil, da bo poročal o izdatkih na podlagi dejansko nastalih stroškov. Oglejmo si torej zdaj sistem, bomo vstopili na platformo, se bomo povezali na platformo. Evo, zdaj delim ta zaslon, preden začnem, naj vam pokažem, da tu zgoraj na tem mestu lahko izberete jezik prikaza. Aljoša je namreč izbral slovenščino, slovenski jezik, kdor želi, lahko izbere italijanščino. Vedite torej, da je cela platforma prevedena v oba jezika in je na voljo tudi v angleščini. Torej smo se povezali na platformo in od tu zgoraj bomo izbrali projekt in v razdelku poročanja izberemo projektnega partnerja, za katerega bomo vnašali podatka. Če kliknemo na ta gumb Dodaj poročilo za partnerja, bomo ustvarili to poročilo, ki je pač povezano na določenega partnerja. Vidimo takoj že od vsega začetka, da tako nastalo poročilo je še v osnutku in ga lahko tudi zavržemo oziroma odvržemo, odpravimo. Tukaj je košek. Želela bi vas opozoriti, da lahko vržete v smeti samo zadnje poročilo, samo če je v obliki osnutka. Ko je to cel postopek zaključen, poročila ni več mogoče odvreči v smeti. Torej, poglejmo si te osnovne podatke. Tukaj vidimo povzetek ključnih podatkov, ki so povzeti iz prijavnice, ki je veljavna v trenutku, ko oblikujemo poročilo. Kot bo lahko potrdil Aljoša, bi vas prosili, da ustvarite poročilo samo potem, ko je organ upravljanja oziroma skupnik sekretarjat vnesel morebitne potrebne projektne spremembe. Pri tem mi bo lahko tudi pomagal Aljoša, ki bo lahko še bolj podrobno obrazložil tudi ta vidik. Začnimo z izpolnjevanjem z datumom začetka poročanja. Pri prvem poročilu to sovpada z datumom, ko se začeli izvajati projekt in potem damo tudi zaključni datum za obdobje poročanja, to je v našem primeru 30. september 2023. Poleg tega morate tudi poročilo povezati s pripadajočim semestrom, gre torej za prvi semester 1-6. Naj vas opozorim, da če poročilo zajema izdatke iz dveh semestrov, ki so navedeni v prijavnici, je treba vedno navesti drugo obdobje. Če skrolamo, bomo ugotovili, da imamo več opisnih polj z jezikoma slovenščino in italijanščino. Pri vseh teh poljih, bodi si v tem razdelku, kot tudi v nadaljnih razdelkih, je treba unesti tako podatke v italijanščini kot v slovenščini. Ta opisna polja in oziroma podatki, ki jih bomo sem zapisali, bodo služili vodilnemu partnerju za pripravo zahtevka za izplačilo in bodo na voljo kontrolorjem, ki bodo preverjali izdatke, ki so povezani s temi aktivnostmi. Poglejmo si naslednji razdelek, napredovanje dela, delovnega načrta. Torej, tu
gre za načrt dela iz veljavne prijavnice in to je vezano na posamezne delovne sklope. Če odpremo te delovne sklope, Word Package, vidimo, da prav tako imamo tudi tu taka opisna polja z dvema možnima jezikoma, slovenščino in italijanščino. In tako kot prej je ta polja treba izpolniti v obeh jezikih. In podatki bodo služili vodilnemu partnerju za pripravo naslednjega zahtevka za izplačilo in bodo na voljo kontrolorjem za preverjanje. Gremo na naslednji razdelek, javna naročila. Oddaja torej javnih naročil. Tukaj smo že vnesli tako javno naročilo. Sem je treba vpisati vsa javna naročila, ki so kakorkoli povezana s projektom. V kratkem posnetku ste si že ogledali, kako je treba vpisovati podatke o javnem naročilu. Zapišete, vpišete potrebne podatke. Naj samo še dodam, da v prilogah, v tem razdelku, v priloge je treba vnesti vse, celotno dokumentacijo o oddaji javnega naročila in je treba tudi vključiti oziroma priložiti dokazila o tem, da je bilo izpeljana, da je bil izpeljan razpis za oddajo javnega naročila. Se pravi, da je treba vnesti tudi podatke o raziskavi trga, ki je bila opravljena. To se pravi znamenite trije ponudbe, ki ste jih zbrali za oddajo javnega naročila. Gremo na naslednji razdelek. Tukaj vnesemo posamezne postavke o izdatkih. Bomo tu, kliknemo na gumb, dodaj izdatek in tu se pojavi nova postavka. Tu vidimo, da v spustnem meniju za stroški, ki po postavkah in pavšalni zneski, tu imamo že možnost izbora nekaterih primerov. Naprimer, naziv nekega zaposlenega, tukaj imamo naprimer vodilnega uradnika, naprimer vodstveno osebje. Torej, izberimo to postavko, vodstveno osebje in James bo avtomatsko vnesel urno postavko za tistega vodilnega zaposlenega, torej 58 evrov. Potem v prejšnjem stolcu pa imamo število enot, se pravi, koliko ur je dotični vodstveni uradnik namenil projektu, recimo 10. Potem pa dodamo tu, v tem stolcu dodamo opis, kjer naprimer navedemo ime tega zaposlenega in obdobje, potem v naslednjem stolcu komentar, tudi vse druge dodatne informacije, ki so lahko koristne za opredelitev tega izdatka in s tem potem ob koncu shranimo in čim smo shranili to postavko, potem lahko tudi naložimo prilogo. Priloge, ki jih naložimo, so navedene v posebnem razdelku priročnika o upravičenosti izdatkov v odstavku 4.2. Edino, na kar bi vas želela opozoriti, je to, da vso dokumentacijo je treba zazipati in jo priložiti v eni sami datoteki, ki jo priložite posamezni postavki. Posameznemu izdatku. Preidimo zdaj takoj na naslednjo funkcijo, finančni pregled. Tukaj imamo neke vrste povzetek, imamo več teh seznamov z finančnimi pregledi in se osredotočimo na drugo tabelo, torej stroški, izdatki partnerja po razdelitev po stroškovnih kategorijah. Che il sistema ha automaticamente
kalkulato. Torej, tukaj izračunamo postavko BL2, to so ti pisarniški administrativni stroški, in potem BL3, potni stroški in namestitveni stroški, in to kot odstotek od stroškov za osebje. Torej, 15% stroškov za neposrednih stroškov za osebje in 4% neposrednih stroškov osebja. Torej, tam je 1400 in 380. Poleg tega, ko gre za pavšalne zneske, teh ni treba vnesti v seznam izdatkov. Toda za potne stroške, namestitvene stroške, torej BL3, je treba to skrčiti oziroma navesti, da gre za, službene poti, ki se vežejo na zaposlene. To poročilo je treba naložiti sem v razdelek priloge poročilo. Tu imamo tipko za naložitev datotek. Moramo tudi dodati, da če ni niso nastali izdatki v trenutno veljavnem obdobju poročanja, je treba navesti, kdaj načrtujete, da bo prišlo do tega izdatka za priznanje pavšalne stopnje, in to navedete in pri tem priložite tu v tem razdelku. Zdaj pa pogledamo še si zadnji izdatek, izdatek v zvezi z naložbami. Torej, tu bomo spet, pritisnemo tipko, dodamo izdatek. In tu izberemo BL6 med temi kategorijami izdatkov in izpolnimo vsa polja. V stolpcu številka naložbe izberemo lahko naložbo 1.1, torej naložbo povežemo z, ne, izdatek povežemo z naložbo, ki smo jo že prijavili v prijavnici. Medtem ko v spustnem meniju tu, kjer je navedeno predmet storitve, lahko dodamo na primer kategorijo izdatka, ki smo jo navedli v prejšnjem razdelku pod kategorijo javna naročila. Potem bomo vnesli številko računa, datum izplačila, kratek opis, na primer računa, opravljenih del, komentarje, torej morebitne pripombe, ki so lahko koristne za to, da boljše opredelimo ta izdatek. Poleg tega bomo vnesli tudi skupni znesek računa, semle, če se uporablja tudi DDV, če se torej zaračuna DDV, navedemo tudi DDV, in potem prijavljen znesek. To je vrednost, ki jo prijavimo kot osnova za povračilo. Tudi v tem primeru bomo shranili izdatek in šele na to bomo lahko naložili priloge. V prilogah priloge morajo zajemati dokazila o opravljeni aktivnosti, fakture, to se pravi računa ali podobni dokumenti, in potem dokazila o izplačilih. Na tak način smo zaključili zadnji korak in lahko gremo spet nazaj na prejšnji zaslon. Samo malo. Dobro smo si ogledali ta primer, zdaj pa gremo na tretji primer. V tretjem primeru bomo obravnavali v sistemu GEMS primer, ko upravičenec izbere
za povračilo stroškov osebja, pavšalno stopnjo 20% neposrednih stroškov, razen seveda stroškov osebja. To se pravi za pisarniške administrativne stroške in za potne namestitvene stroške. V tem primeru uporabljamo vedno pavšalni delež 15% oziroma 4% kot v prejšnjem primeru. Medtem ko edina kategorija, ki jo bo, o kateri bomo poročali skladno z dejanskimi stroški, bo kategorija izdatkov BL4, stroški za zunanje izvedence in storitve. Torej, vidimo, da se v tem primeru vse ostale kategorije izdatkov poračunamo pavšalno, zato v GEMS bomo zapisali oziroma bomo poročali samo o tem tej zadnji kategoriji, to je o kategoriji, ki zajema stroške za zunanje izvedence in storitve. Gremo na naslednjega partnerja in odpremo torej to preglednico, gremo takoj na seznam izdatkov. Tu bomo poskušali dodati še nov izdatek. Zberemo BL4 kot kategorijo, se pravi stroški za izvedence in zunanje storitve. In to povežemo z naprimer javnim naročilom, to je naročilo za komunikacije. Dodamo potem referenčne številke, datum, oziroma številko fakture ali oziroma računa, datum računa in vse ostalo. Vnesemo skupni znesek iz računa, če ga zaračunamo, dodamo DDV in potem osnovni znesek, ki ga prijavimo in ki ga, na podlagi katerega potem pripravimo zahtevek za izplačilo. Potem, ko shranimo, lahko dodamo tudi prilogo in tu moramo imeti vse potrebne dokazile, vse tudi o izplačilu, dokumentacije in tako dalje, o javnem naročilu in tako dalje. Če gremo zdaj direktno na nadzorno ploščo, finančno nadzorno ploščo, kaj ugotovimo? Ugotovimo, da imamo tu stroške za partnerje, porazdelitev po stroškovnih kategorijah in kaj vidimo pri vseh ostalih, imamo pavšalne zneske in torej tukaj je sistem že sam izračunal te pavšalne zneske, ki se že sami od sebe samodejno izpišejo 1475 in tako dalje, potem 15% stroškov osebja, 221, 4%, torej 21 evre in tako dalje. Tu, v tem pregledu, naj vas opozorim na to, da če ne bomo v seznam izdatkov upisali, vnesli BL1, BL2, BL3, vsekakor je treba nekaj priložiti. Namreč v razdelku priloge k poročilu bomo za potne in namestitvene stroške naložili poročilo o aktivnostih. Medtem, ko pri stroških za osebje bomo naložili kot dokaz, da so tisti stroški za osebje upravičeni, samo izjavo, s katero potrjujemo samo potrdilo, torej potrjujemo, da je dotična oseba delala na projektu v omenjenem obdobju in navedemo tudi seznam vseh opravljenih aktivnosti. Torej tudi zato, da ker vas želimo opozoriti, da kljub temu, da se ti stroški povrnejo v pavšalnem znesku, je treba vsekakor priložiti neko poročilo o opravljenih aktivnostih. Torej, s tem smo zaključili tudi že tretji primer in gremo zdaj na četrti primer. V četrtem primeru vam bomo predstavili še eno drugo možnost in to je 40% pavšalno opcijo. V tem primeru
poročate samo o stroških za osebje, stroških osebja, tako da vnesete te izdatke v razdelek za stroške in 40-odstotni pavšalni znesek, ki pokriva tudi vse ostale postavke BL2, BL3, BL4, BL5, BL6, se avtomatsko izračuna in se potem prikaže na koncu, torej v tem povzetku, v tej nadzorni plošči, ki jo imamo na koncu. Se pravi, da se vsi ti zneski samodejno izračunajo. Gremo na četrtega projektnega partnerja, odpremo poročilo in ugotovimo, da v seznam izdatkov smo dodali dvoje stroške osebja, tako kot smo storili že prej, v zneskih 2000 plus 4000, torej skupno 6000 evrov. Če gremo zdaj na konec in odpremo ta zadnji razdelek, to nadzorno ploščo, ugotovimo, da je sistem že samodejno izračunal, kolikšen je 40-odstotni pavšalni znesek na 6000 evrov, kar znaša 2400 evrov, ki se vam bodo povrnili skladno s tem pavšalnim, to pavšalno stopnjo. Torej, tudi v tem primeru, kljub temu, da smo te ostale stroške izračunali pavšalno, kljub temu, da ni potrebno prilagati nikakršnih dokumentov oziroma dokazil, ki potrjujejo nastali izdatek, kljub temu je tema vseeno priložiti dokumentacijo v zvezi z izvedenimi oziroma predvidenimi aktivnostmi in vse to priložite v razdelku priloge k poročilu. Poleg tega naj vas opozorim, da če niste imeli stroško za osebje v tem obdobju poročanja, morate vsekakor nakratko navesti, kdaj računate, da bo ta strošek nastal in za katerega se boste poslužili te možnosti, torej izračuna ostalih stroškov na podlagi 40-odstotnega pavšalnega zneska. S tem smo zaključili tudi predstavitev četrtega primera. Zdaj pa bomo čisto na kratko skupaj ogledali tudi ostale razdelke, ki jih doslej nismo omenjali, in torej razdelek prispevki, ker imamo že nekaj vnaprej izpolnjenih pol. Naj vas opozorim, da v tem primeru, v tem razdelku ni potrebno ničesar spreminjati. Potem še na hitro razdelek izvoz poročila. V tem razdelku edina funkcija, ki je zdaj aktivna, je možnost izbire za prenos. In sicer partnered report budget. Ja, vsekakor smo izvozili Excelovo datoteko, ampak samo z izdatki, ki so navedeni v razdelku seznam izdatkov, in na žalost se ne pojavljajo vsi podatki, naprimer ni tu prijavljenega zneska. Se pravi, da morda izvoz vsega tega morda ni tako zelo koristen. Vsekakor vsi izdatki, ki ste jih vnesli, so potem razvidni v tem seznamu z vsemi podrobnostmi. Potem pa ta pregled oziroma nadzorna plošča, to smo si že ogledali, in tu imamo
di riepilogo dei dati finanziari. Imamo te povzetke z finančnimi podatki, naprimer prispevki partnerjev, javni prispevek, avto, samodejni javni prispevek oziroma drugi prispevki in drugi povzetki. Morda najzanimivejši povzetek je ravno ta povzetek s porazdelitvijo po stroškovnih kategorijah, ki smo jo prej analizirali. Potem imamo zadnji razdelek, razdelek pošlji. Tu nam od tu, iz tega razdelka, pošljemo naprej poročilo. Pred tem je treba pritisniti na tipko preveri. Torej, preverimo preliminarno, v našem primeru tega ne moramo storiti, ker moramo počakati še na to, da sistem, da se sistem odpre, da je sistem torej na voljo. Torej, če je slučajno že izpolnite poročilo in potem ob koncu ga želite poslati, ampak vam to ne uspe, vedite, da je razlog za to dejstvo, da sistem še ni odprt za to funkcijo. S tem sem zaključila in predam ponovno besedo Aljoši, ki bo morda še bolj podrobno obrazložil morebitne projektne spremembe. Per quanto riguarda le modifiche progettuali, projektne spremembe, bomo pripravili obrazce za prijavo teh sprememb, zato bomo za vsako spremembo, za katero boste zaprosili v okviru izvajanja projekta, in seveda odvisno tudi od vrste spremembe, predvsem glede na odstotke te spremembe prijavi z finančnim načrtom, bomo skupaj s partnerjem preverili te podatke in jim pač pomagali. Kajti sicuramente il periodo, je ključno, da se te spremembe prikažejo tudi v sistemu, v GEMS-u. Zato bo treba vnaprej s posameznimi partnerji tudi doreči časovnico teh sprememb, saj ni smotrno, da se izpolnjujejo poročila in oddajo poročila v sistemu, če podatki niso natančni oziroma niso pravilni. Pogosto se je dogajalo tudi v prejšnjem programskem obdobju, da smo morali naknadno vnesti določene popravke v sistem, tudi s pomočjo kontrolorjev, se pravi kontrole, kajti je prihajalo tudi do bistvenih odstopanj od sprva prijavljenih izdatkov in prikazanih informacij. Zato v okviru izvajanja samega projekta bo treba sproti preveriti posamezne prošnje za spremembo. Toliko. Io qua non sento nessuno. Bene, Claudia? Eccomi, scusate, stavamo... Claudia, ja, tukaj sem. Odgovarjali smo na izzive tukaj v klepetalnici. Mislim, da so težave, na katere opozarjajo udeleženci, vezane na vaše pač nastavitve. Zato mislim, da jih morate vnaprej ponastaviti. Zdaj smo predvideli še vprašanja udeležencev, predtem je bil po programu predviden odmor. Ja, Aljoša, mislim, da je dobro, da imamo zdaj najprej odmor, na to pa se bomo posvetili odgovarjanju vprašanj. Dobro. Pravi Klaudija,
Bomo imeli zdaj odmor do 12. Vidimo se spet ob 12. Tudi tolmačke potrjujejo, da čas. In naj vas spomnim, da lahko vaše vprašanja vnesete v klepetalnico oziroma v program Slido. Vidimo se v kratkem spet. Bene, se siete d'accordo. Dobro. Če soglašate, lahko nadaljujemo. Podelila bom zaslon in prikazala vprašanja, ki ste jih zapisali v Slido. Pred tem pa bi vas rada spomnila, da če boste postavili kakšno vprašanje ali karkoli komentirali v živo, da morate prižgati kamero in po možnosti uporabljati tudi mikrofon. Prosimo vas tudi, da se preimenujete v seznam udeležencev s svojim imenom in nazivom projekta, tako da vas bomo lahko prepoznali. Še to informacijo vam bom podala, in sicer, da bodo vprašanja delno v italijanščini, delno v slovenščini, in zato bom jaz vnaprej obvestila tolmačke, da berem oziroma delim vprašanje v slovenščini oziroma v italijanščini. Tako, zdaj se vidi ta zaslon. Naj vas spomnim, da so z nami danes tudi kolegi iz kontrole, z nami je tudi Roberto Piccini in kolegi, in ker verjamemo, da so nekatera vprašanja vizana tudi na vprašanje upravičenosti izdatkov, lahko na ta vprašanja odgovorijo tudi oni. Prvo vprašanje, ki ga bom prebrala, je v slovenščini. Prvo vprašanje. Ali lahko poročamo eno postavko stroški osebja BL1 po osebi za celo obdobje poročanja? Aljoša? Pa, glede tega vprašanja, seveda, če je nastavljeno v prijavnici, da imamo po osebah, ne, kot smo rekli, ne vem, project menedžerja, oziroma osebo, ki skrbi za komunikacijo, seveda lahko se poroča za celotno obdobje poročanja. V redu, hvala. Passo a una domanda in italiano. Zdaj imamo vprašanje v italijanščini, zato ga bomo prevedli v slovenščino. V razdelku javna naročila, na kaj se nanaša polje lastnik, upravičenec javnega naročila? Ali so to podatki, ki se nanašajo na tistega, kateremu je bilo javno naročilo oddano? Tako je, tako je. Spravi izvajalcu. To so vprašanja, to so podatki izvajalca, potem tistega, ki je bil izbran. Javna naročila vnašati tudi naročilce pod 10.000 evrov? Seveda je treba vnašati tudi naročilnice pod 10.000 evrov, ker ne glede na to, če ni potrebno potem nalagati dokazila, da so bila izvedena, bi rekel, popraševanja, ne, za 10.000 evrov, je potrebno, da mi, predvsem kontrolori, da imajo evidenco, da so bila ta javna naročila izvedena. V redu, hvala, Aljoša. Passo all'italiano. Naslednje vprašanje je v italijanščini. BL1 kot realni stroški, v tem primeru poročanja je treba
ohraniti natančno porazdelitev zneskov, ki so predvideni v prijavnici za vsakega člana ekipe, ki dela na projektu. Ja, tu je odvisno od tega, kaj smo izbrali v trenutku prijave projekta, če gre za realne stroške ali za druge vrste prijave stroškov. Mi seveda izhajamo iz stroškovne postavke, vendar lahko se zgodi, da se pri osebju, in če sem prav razumel, gre tukaj za porazdelitev po obdobjih, je tisti, ki je postavil to vprašanje, mislil na porazdelitev po obdobjih ali po različnih enotah osebja. Če gre za obdobja, recimo, kjer imamo, ne vem, projektnega vodjo, bomo izbrali 50 tisoč evrov, bomo nesli 50 tisoč evrov. Če pa gre za realni strošek, je jasno, da lahko prihaja do določenih sprememb ali razlik med izvajanjem projekta. Če smo v okviru stroškovne postavke, za katero smo predvideli recimo 200 tisoč evrov, lahko potem ta porazdelitev seveda upoštevamo tudi drugače. Ne vem, če me hoče dopolniti mogoče kolega Piccini. Ja, jaz razumem to vprašanje v tem silu, in sicer, če smo za vodilnega projektnega vodjo predvideli 50 tisoč evrov in smo potem določili tudi finančnega vodjo in njega ne bomo plačali 50 tisoč evrov, je seveda samoumevno, da se lahko to porazdeli drugače v samem poročilu. Vemo, da pogosto od trenutka, ko se prijavijo projekti, do trenutka, ko se potem začne izvajati sam projekt in njegove aktivnosti, prihaja tudi do sprememb v teh finančnih številkah, zato je treba tudi to prilagoditi. Rimane quello prefissato. Za italijanske partnerje, recimo, da velja, da se ta znesek ohrani, saj če gre za realne stroške, tukaj ni sprememb. Ja, prej smo se pogovarjali o tem, da smo v prezentaciji kolegice Jožice predstavili opcijo partnerja PP4, kjer se izbere, torej realni stroški, izberejo realni stroški za osebje, za italijanske partnerje, za slovenske partnerje. Imamo še eno opcijo, ki je nismo prikazali v prezentaciji, in zato je jasno, da tukaj je treba razlikovati. Za stroške osebja BL1 z realnimi stroški oziroma s fiksno stopnjo je nujno vključiti plačilne liste vseh šestih mesecev, če je aktivnost izvaja za skrajšani delovni urnik, vendar kontinuirano, ja, seveda, treba je priložiti plačilne liste za vseh šest mesecev. Ja, hvala, Roberto. Praktično, v primeru projektnega vodje, vemo, da je prvo poročilo rahlo zahtevnejše, saj smo recimo za strateške projekte, lahko imamo tudi stroške za 12 mesecev. Glavno je, da se prijavi znesek, ki ga pač želimo prijaviti,
In če smo potem dejansko imeli za sabo 10 mesecev in 10 torej plačilnih list, se priloži teh 10 plačilnih list. Passo allo sloveno, invece. Na kakšen način izberemo obdobje poročanja, če sedaj poročamo za več obdobij, torej ne le za obdobje 1-6 mesecev? Ja, mislim, da sem pravkar odgovoril na to vprašanje. Ne? Ja. Seveda, mi zdaj smo v taki fazi, da smo pri prvem poročilu. Zdaj, pri tem prvem poročilu, glede na projekte, ki jih imamo, so financirane, imamo projekte, ki so, bi rekel, strateške pomena in imamo pač projekte, ki so, ki prihajajo iz razpisa za kapitalizacijo projektov. Bomo imeli marsikateri primer pri poročanju, ker seveda to je prvo obdobje, zberemo vedno to prvo obdobje, velja enako za vse projekte. Seveda bomo imeli tudi primer, v katerih bomo poročali stroške, recimo za osebje, ki bodo nad 6 mesecev, ne, da se razumemo. Ne. Seveda, če nekdo je začel s projektom, recimo s kakšnim strateškim projektom februarja meseca, marca meseca in bo obračunal stroške za project menedžerja od marca naprej do 30. septembra, bo več mesecev in bo vključil v to obdobje. Ne. Prav zaradi tega tudi imamo tudi datum, ne, v razdelku, kjer nas sprašuje, za katero obdobje poročanja gre in imamo tudi ten datum začetka in datum zaključka. Ne. Ja, v redu, v redu. Italijano. Vprašanje v italijanščini spet. Budžet 4 po dejanskih stroških, izdatki, ki se prijavijo za vsako aktivnost, morajo sovpadati s tem, kar je prijavljeno v prijavnici. Ja, tukaj imamo podoben odgovor kot v primeru prvega vprašanja, ko je šlo za za stroškovno postavko 1. Seveda smo v fazi prijavljanja projekta imeli neko ceno stroškov za, kaj jaz vem, zunanje storitve v višini 40 tisoč evrov in to smo vključili v to postavko BL4. Če pa je v času od prijave projekta do izvajanja samega projekta prišlo do nekih razlik v teh ocenah, je seveda razumljivo, da prihaja do določenih odstopanj ali do razlik v zneskih. So pa tudi drugačni primeri. Imamo primer, ko se je prva prijavljeni znesek podvojil ali je na splošno znesek presegu ocenjene stroške za BL4 postavko, potem je treba vnesti oziroma oddati prošnjo za spremembo, večjo spremembo finančnega načrta. Zdaj tukaj je vprašanje v zvezi z projektom, ki je bil financiran iz razpisa za kapitalizacijo. Upoštevali smo priročnik za stroške, upravičenih stroških in smo upoštevali tudi zunanje izvajalce, tudi take, ki nimajo SP-ja, recimo, lahko jih tako tudi poročamo. Ja, tukaj gre za različice, ne, teh priročnikov, to je različica 24, 10, 22, tako je očitno v tej različici pisalo, da se lahko poročajo oziroma upoštevajo tudi zunanji izvajalci, ki nimajo recimo svojega SP-ja, nimajo identifikacije za DDV. Ja, jaz sem to preveril v pravi pičini in
tukaj je ugotovil, da se vsekakor lahko vnesijo tudi ti podatki, ampak je treba vsekakor predvideti neko spremembo. Zdaj bo vprašanje za spremembo torej stroškov v okviru postavk BL1, BL4, BL5 z dejanskimi stroški. Ja, spet tukaj se je treba zamisliti nad tem in razumeti, za kakšne vrste sprememb gre. Mi smo predvideli v pogodbi o dotaciji sofinanciranja, koliko, kdaj in kdo odloča o spremembah finančnega načrta. Če gre za manjše finančne spremembe, do 15% skupne vrednosti projekta, te vnese ali potrdi enostavno skupni sekretarjat. Načeloma se potem te spremembe potrdijo. Druge večje spremembe pa predvidijo tudi mnenje organa upravljanja, predvidijo tudi mnenje organa upravljanja oziroma odbora za spremljanje. In to večinoma v primeru večjih sprememb. Organ za spremljanje običajno preveri, za kakšno spremembo gre, zakaj prihaja do te spremembe in se potem izreče. Naj vas spomnim, da v primeru sprememb finančnega načrta, tako kot v prejšnjem programskem obdobju, je treba poslati vlogo za spremembo finančnega načrta. Predhodno lahko pošljete mail, v katerem na kratko pišete, za kakšno spremembo gre in tako pojasnite, ali gre za manjšo spremembo, ki jo lahko potrdi enostavno sekretarijat oziroma ali gre za večjo spremembo, v kateri se mora izreči organ upravljanja, za spremljanje. Vse to najdete v posebnem razdelku naše spletne strani, v torej razdelku izvajanje projektov, v priročnikih in tudi v sami pogodbi o sofinanciranju. Personale forfettari. Il costo reale non corrisponde al costo forfettario. Stroški, paušalni stroški osebja, dejanski stroški se ne ujemajo s paušalnim stroškom. Koliko se povrne iz programa, paušalni ali dejanski strošek? Odgovor je enostaven na to vprašanje, če sem se odločil za pavšalne stroške, potem prejmem znesek pavšalnih stroškov. Drugače bi se bil odločil za dejanske stroške. Če sem projekt zapisal na tak način, potem sem jaz kot partner se odločil za pavšalno povračilo, bom prejel pavšalno povračilo. Pa čeprav bi dejanski strošek lahko bil nižji, kaj ne? Ja, tako je, pravi Sosol. Ja, to je ena od prednosti pavšalnih povračil. Italijanski upravičenec za pogodbe o rednem sodelovanju, štipendijah in podobnem. Si rendi conto adesso a costi reali? Se o njih poroča zdaj, skladno z dejanskimi stroški. To predajam Robertu Piccinio. Ne, Se ne poročajo po dejanskih stroških, se poročajo na podlagi standardne urne postavke. Vse zaposlitve iz italijanskih pogodb, z izjemo ljudi v svobodnem poklicu z ID za DDV se torej poročajo po dejanskih stroških, če ste se za to odločali v prijavnici, torej če se odločili za urno postavko. Ko ste dali vlogo, ste se odločili za tisto opcijo, potem jih boste poročali na tak način. In vse sem se stekajo vsi taki poklicni profili, torej štipendije, te posebne pogodbe, torej za redno sodelovanje in tako dalje. Z izjemo samostojnih
podjetnikov z ide za DDV. Torej, to je izjema. In teh ne bomo vključevali v te standardne urne postavke, ker bi jih morali vključiti v drugo to proračunsko vrstico. Če poklicni profili, ki smo jih predvideli v predračunu, imajo različno vrednost, ali je treba potem spremeniti ta budžet, oziroma pravi tudi sam Sosol, da ni razumel vprašanja. Torej, če govorimo o takih poklicnih profilih iz BL1, kot smo tudi že prej povedali z Robertom, po BL1 se ne spremeni, potem v tem primeru lahko imam neka odstopanja, recimo pri strošku za enega zaposlenega z ozirom na ostale. In torej, znotraj skupnega sekretarijata in organa upravljanja imamo nekatere kolege, s katerimi izvedemo neke testne preizkuse. Naprimer, poskušamo razumeti tudi simulirati, diramo torej neke primere. Kaj bi pomenilo, naprimer, če pri eni osebi smo imeli primer tistega vodje projekta, da me stane 50.000 in potem me stane pa dejansko 55. Kaj se potem sistem zablokira? Torej, take stvari bomo preverili in simulirali. Torej, ko gre za te različne poklicne profili, če so ti poklicni profili zajeti v BL1, potem ni treba ničesa spreminjati. Torej, če delujem vedno znotraj te postavke BL1, potem ni treba stvari spreminjati. Če gre za odstopanja, ki se poravnajo, torej eno odstopanje se poravna z drugim odstopanjem, vedno v sklopu iste postavke, potem ni treba tega spreminjati. BL1 z dejanskimi stroški, ali samo z fiksnim odstotkom? Ne, tega nismo razumeli. Imamo različne primere. Ja, Roberto, kaj ne? Ja, vprašanje je slabo postavljeno. Torej, če govorimo, če se pogovarjamo s tistimi, ki so že predložili svoje projekte, potem bo to samo v okviru dejanskih stroškov ali pa v sklopu standardnih urnih postavk, fiksnih urnih postavk. Da, seveda, ampak ukolikor se dejanski stroški poročajo samo z metodo enega fiksnega odstotka časa, ki je namenjen projekt, in torej vzamemo bruto strošek in potem določimo fiksni odstotek, ki se uporablja. To velja za dejanske stroške, tako na italijanski kot na slovenski strani. In res, da je to edina možnost poročanja dejanskih stroškov s fiksnim odstotkom, ki se lahko spreminja skozi čas. Recimo v prvem letu izvajanja projekta imamo lahko ene zneske, potem se lahko sve spremeni, ker je odvisno od tega, koliko časa tista oseba namenja projektu. Ampak seveda, vedno glede na to, da je prišlo do poenostavitve, potem bi bilo dobro, da se držimo vedno enega fiksnega odstotka za to, da se skupaj poenostavimo. Odlično, hvala. Italijanski upravičenec, ne uspemo dobiti povračila DDV-ja, ali to vključimo samo kot skupni strošek, ki vključuje DDV? Ja, imamo različne primere, nekateri lahko odbijajo DDV, drugi pa ne. DDV je treba vsekakor vedno navesti tam v tistem pregledu, kajti tudi na tak način, kot sem že prej povedal, se poenostavi modelo za kontrolorje. Tudi, če potem nimamo možnosti odbitka DDV-ja.
Vnašanje podatkov in dokumentov za poročanje v GEMS. Ali to lahko opravi tudi svetovalec? Ja, če je pooblaščen, seveda. V preteklosti, oziroma že smo ugotovili, da GEMS deluje na svojevrsten način. Ni slabo, če končno poročilo pošlje nekdo, ki lahko uporablja račun pooblaščenca. Dela za poročanje upravičenih izdatkov za slovenske upravičence, ki jih je izdalo Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj. Pa jaz mislim, da tukaj imamo danes tudi Dušana, ne, ki kot nekaki nam lahko recimo odgovori na to vprašanje, ne, če bo kaj posebnega organizirano. Morda ni še ni več, ja, ali morda ni povezan. Ne vem. Se slišimo sedaj? Ja. Super. Ja, sedaj ja, hvala lepa. Prosim. Lepo zdrav s strani Slovenske nacionalne kontrole, kot je že tudi v vprašanju navedeno. Pred kratkim so bila objavljena navodila za poročanje upravičenih izdatkov za slovenske upravičence. Seveda zdaj načrtujemo tudi delavnico, točnega datuma se še sicer nimamo, ampak bomo pravočasno tudi vse upravičence o tem obvestili. V redu. Hvala. Hvala. Ripasso all'italiano. Jaz spet v italijanščini. Za zaposlene, ali imamo že vnaprej pripravljene obrazce, kar zadeva timesheete za poročanje. Torej, Roberto, če me lahko popraviš, kaj imamo take obrazce, kar zadeva te, torej, delovni čas, ki ga namenjajo projektu. Ne, nimamo tega prav zato, ker nočemo preveč obremenjevati upravičencev. In torej še dodatni dokument, ki bi ga morali izpolnjevati, bilo res preveč. Vsekakor ti obrazci, timesheet, bodo vedno ustrezno navedeni, kolikor bi se jih zahtevalo. Ker lahko kontrola zadeva tudi verodostojnost teh časovnih razpredelnic, iz katerih je razvidno, koliko časa so dotične osebe namenjali tem dejavnostim. Ja, se pravi, da te razpredelnice je treba priložiti drugim dokumentom, ki se zahtevajo pri poročanju. Te razpredelnice so potrebne samo v primeru, ko se poslužujemo standardnih urnih postavk. GEMS, ali imamo razdelek, kjer je moč naložiti splošne priloge posameznega partnerja, tako da se izognemo temu, da jih ponovno nalagamo vsakeč pri vsakem šestmesečnem poročanju? Ne, nimamo take možnosti, takega predala. Tako kot smo videli v poročilu, lahko priložimo vse dokumente v splošni razdelek, potem imamo še končni razdelek, kjer lahko naložimo
Oziroma, prej imamo posamezne razdelke, kjer nalagamo prav specifične dokumente, in ob koncu imamo še splošni razdelek, kamor lahko naložimo splošnejše dokumente. Če recimo če imamo splošno prilogo, ki jo naložimo pri prvem poročilu in se potem ne spreminja, morda ni ravno nujno, da jo ponovno nalagate naknadno. Ne vem, mislim, da nimamo takega posebnega predala, kamor bi dali take splošne priloge, ki so vedno veljavne. Ne vem, če me lahko popravijo Jožica ali kdo drug. Jožica, ja, obstaja neka deljena mapa, kjer v tej deljeni skupni mapi, kamor lahko nalaga dokumentacijo vodilni partner, je torej skupna mapa, v katero lahko projektni partneri imajo samo vpogled, je ne morajo spreminjati, ampak vam priporočamo, da se poslužujete posameznega razdelka iz poročanja, kajti vsekakor potem, če naložimo v to skupno mapo te dokumente, dokumenti niso potem vezani na posamezno poročilo in torej ni zelo koristno. Skupno mapo, deljeno mapo uporabljam bolj za deljenje vsebin in dokumentov z ostalimi partnerji. Tega ne uporabljamo za potrebe pošiljanja poročil. Upam, da sem dovolj jasno obrazložila. Ja, če mi dovolite, Roberto Piccini, naj se navežem na to, kar je bilo povedano in vprašam kolege nekaj v zvezi z Jamesom. Torej, imamo dokumente, ki so povezani s prvim poročilom in potem veljajo tudi za nadaljna poročila. Ti dokumenti ostajajo na razpolago, ko so enkrat povezani z poročilom in to velja tako za partnere kot za kontrolorje, kaj ne, ta link, ta povezava. Ja, tako je. Torej, tisti dokumenti so vezani na tisto poročilo, ampak so vedno vidni za upravičenca in za kontrolorje, kaj ne? In mi jih bomo lahko in tudi upravičenec jih bo lahko priklical spet, ker so že bili predhodno uporabljeni in veljajo tudi za naslednja poročila, kaj ne? Hvala lepa. Naslednje vprašanje v slovenščini. Je dokazilo, na primer o izvedeni storitni, dodamo v ZIP v seznamu izdatkov, kjer dodamo račun, potrdilo plačilu in tako dalje, ali v zavihku priloge k poročilu? Ko poročamo o eni storitvi, ki je bila izvedena, seveda jaz bi jo dal v tisti ZIP, ker vem do tako vem točno, da je vezana na tista izdatka. Ne vem, če kontrolorji imajo, oziroma imajo kakšno drugo vizijo glede tega, ampak vedno se je delalo tako, tudi v prejšnjem sistemu. V redu. Kdaj bo vidna sprememba proračuna odobrena od organa upravljanja v GEMS, kajti pred spremembo v sistemu ne bomo najbrž mogli vnašati stroškov, ki se na to spremembo nanašajo? Ja, to smo tudi že govorili prej, v smislu, da prej je bilo v italijanščini oziroma je bilo vprašanje. Seveda za spremembe, potem smo rekli, da visi od tipa sprememba, vsekakor, vsaka sprememba, predvsem če gre za eno spremembo proračuna, seveda je ena sprememba prijavnica, ko mi izvedemo spremembo prijavnice, se tudi spremeni verzija prijavnice. Seveda v tej fazi nikakor ne vnašati poročila oziroma izdatkov poročilu, če sprememba ni bila še opravljena. Glede spremembi se bomo vsekakor slišali kot JS s posameznimi partnerji oziroma z vodilnim partnerjem, tako da boste seznanjeni, kdaj je bila opravljena sprememba.
bo se kakor vidna, ja, ker ko bomo spremenili določene postavke v finančnem načrtu projekta, avtomatično bo James rešil novo različico, ki ne bo več različica recimo 1.0, ampak bo 2.0 in tako naprej. Hvala, Aljoša. Passo all'italiano. Esiste un indirizzo mail contatto telefonico per l'assistenza tecnica in caso di problemi con James durante la rendicontazione? Ali imamo na voljo naslov e-maila ali kontaktno številko za pomoč in podporo problemi s težavami z sistemom Jamesom v fazi poročanja, tako kot se je dogajalo v obdobju 14-20? Ja, naj povem, da je treba vsekakor stopiti v stik s skupnim sekretariatom. Telefonsko številko najdete na spletni strani. Potem imamo na voljo tudi naslov james.ita-law@interreg.it, če se ne motim. Tudi ta naslov vsekakor najdete na spletni strani. Maile vsekakor pregledujejo kolegi, sodelavci sekretariata in nanje odgovarjajo po pristojnostih. Vse informacije v zvezi z Jamesom najdete v razdelku James spletne strani. Naslednje vprašanje, ali mora vodilni partner potrditi poročila projektnih partnerjev pred pošiljanjem kontroli? V zvezi s tem naj povem, da nismo tukaj predvideli posebnega postopka, kot je to veljalo v prejšnjem sistemu. Se pravi, da ni treba uradno potrditi poročil projektnih partnerjev strani vodilnega partnerja pred pošiljanjem. Ja, za Jožico, ki odgovarja, prosimo, da prižge kamero zaradi tolmačenja. Ja, potrjujem, kar je ravno kar povedal Aljoša in kar si tudi sama potrdila. Svetujem vam vsekakor, da si pogledate videoposnetek pooblastila projekta, da se seznanite s tem, kako se dodelijo posamezna pooblastila vodilnemu partnerju oziroma drugim upravičencem, tako da lahko potem slednji preverijo, pregledajo dokumente. V primeru oddaje naročil privatnim subjektom in zunanjim izvajalcem je treba zaprositi za kodo ČIG agenciji ANAK, ne, zasebna institucija oziroma zasebni subjekt, ki ni oseba javnega prava, in tukaj seveda odgovarjam za primer italijanskih za italijanske subjekte, ni treba zaprositi za to kodo ČIG, ki jo izdaja ANAK. To seveda je predvidemo samo za osebe javnega prava in to velja za subjekte, medtem ko za izvajalce, zunanje izvajalce, spet tukaj ne gre za oddajo javnega naročila in torej spet ni treba zaprositi za to kodo. Priloge v razdelku nadaljevanja oziroma potek načrta dela so obvezne. No, naj povem, da je vsekakor priporočljivo, da se priložijo dokazila aktivnosti, ki sem jaz izpeljal v okviru projekta v določenem časovnem obdobju. Če smo te aktivnosti dejansko izpeljali, drugače pa ne.
V obdobju poročanja, ki zajema tudi december in torej tudi tako imenovano božičnico v Italiji, ali se prijavi v stoodstotnem znesku ali delno prorata glede na posamezno obdobje poročanja? Ja, v zvezi s tem smo, naj povem za italijanske upravičence v pripravi specifičnih navodil za italijanske upravičence, v katerih poskušamo pojasniti vse tiste vidike, ki niso bili že obravnavani v priročniku o upravičenosti izdatkov. Tudi to vprašanje bomo naslovili v teh navodilih, ki jih bomo predvidoma objavili pred naslednjim poročilom. Vsekakor naj povem, da je ta fiksni odstotek ocene na podlagi letnega bruto zneska plače, ki seveda upošteva tudi to božičnico oziroma 13. plačo v Italiji. Kakorkoli že se mora obravnavati tudi ta 13. plača v tem letnem strošku. Običajno se vključi ta delež že v posamezen mesec, da se potem izračuna bruto znesek za poročanje. Hvala, Roberto, za to pojasnilo. Če so bili stroški porazdeljeni po različnih obdobjih drugače, kot smo potem dejansko ta obdobja izvajali, ali je treba zaprositi za spremembo ali se lahko poročajo te aktivnosti? Spet, ja, odgovarja Aljoša, je tukaj vprašanje te osnovne logike, torej logike, ki je v sami osnovi poročanja izdatkov. Če so nastali izdatki nižji od tega, kar sem predvidel v svoji letni časovnici, potem je verjetno treba vnesti kakšno spremembo. Če pa so odstopanja bistveno večja, je vsekakor priporočljivo, da se partner poveže s skupnim sekretariatom in da preveri s sekretariatom, kaj za eno spremembo je treba vnesti. Opis aktivnosti in izdatkov v postopku poročanja je treba izpolniti v obeh jezikih, v italijanščini in slovenščini. Kar zadeva opise o izvajanju aktivnosti na ravni osebja, projektnih vodij ali finančnih vodij in tako dalje. Če se ne motim, smo v prejšnjem programskem obdobju običajno opisovali za italijanske partnerje informacije v italijanščini, za slovenske partnerje informacije v slovenščini. Tako je bilo v preteklosti, kjer pa gre za nek širši opis aktivnosti in rezultatov projekta, te je treba izpolniti v obeh jezikih, medtem ko za tiste aktivnosti, ki jih izvajajo posamezniki na eni ali na drugi strani, se pravi pri enem ali drugem partnerju, po mojem mnenju je vseeno moč vnesti v enem samem jeziku. Ja, vsekakor poročilo o izvedenih aktivnostih je treba izpolniti v obeh jezikih. Naslednje vprašanje. Če ni bilo plačanih izdatkov, partnerji ne vnesejo ničesar v GEMS, niti poročila ali opisa aktivnosti za posamezni delovni sklop. A to drži?
Pravzaprav, če ni prišlo do konkretnih izdatkov, je vsekakor priporočljivo, da imamo neko sled dogajanja, da vemo, kaj se dogaja v okviru projekta. Če sem recimo do poročilo 30. septembra in od 30. septembra do februarja ni bilo izdatkov, nam morate poročilo vsekakor poslati, saj moramo razumeti, kaj se pravzaprav dogaja na ravni projekta. Mogoče ste se odločili, da že v fazi prijavljanja projekta ne bo se v tistem obdobju poročanja prijavljali stroškov za osebje, ali ste recimo predvideli samo za določeno obdobje poročanja izdatke na budget line v investiciji, recimo, potem takem je dobro, da mi imamo vpogled v to, da smo seznanjeni s tem. Če ne prejmemo poročila oziroma če je poročilo prazno, je potem seveda težje oceniti tudi na ravni kontrole ali stvari tečejo, kot bi morali. To nekako tudi služi nam, da se nam nekaj prižge, da se prižge neka žarnica in da vemo, kaj moramo poštevati in preverjati. Vsekakor v dogovoru s sekretariatom, z organom upravljanja je priporočljivo, da se pošlje poročilo z opisom aktivnosti, ne glede na to, ali ste dejansko imeli nastale stroške ali ne. To lahko potem služi za nas naslednje poročilo, da se naveže mogoče na tisto prejšnje in se potem na podlagi tega razumejo te zveze. Stroški pod pragom 10.000 evrov, a se tukaj pošteva z DDV-jem ali brez DDV-jem? Tukaj se vedno poštevajo vedno vrednosti brez DDV-ja. Ali boste pripravili pogosto vprašanja za poročanje? Aljoša? Ja, naj povemo, da mi imamo pogosto vprašanje izdelana predvsem za razpise, za prijavljanje na razpise. Če gre za recimo splošno vprašanja ali pa za specifično vprašanja v zvezi s poročanjem, zakaj pa ne, mogoče jih lahko objavimo. Običajno mi odgovarjamo na vprašanja, ki nam jih partneri naslovijo, zato ne bi bilo nič narobe, če bi tudi objavili v obliki pogostih vprašanj. Ja, recimo, da če bomo ugotovili, da je določeno vprašanje pogosto, potem ga lahko tudi objavimo v posameznem razdelku spletne strani, kjer imamo tudi pogosto vprašanja. Naslednje. Ali morajo biti poročila tudi dvojezična? Aljoša, smo že odgovorili, ne? Glede tega smo že odgovorili. Ja, gremo kar naprej. Ali je treba celotno besedilo v poročilu vnašati dvojezično v vseh razdelkih in na vseh postavkah? Tudi o tem smo že odgovorili. Je vedno eno isto vprašanje in kot smo rekli, ne. Ja. Passo all'italiano. BL1 costi reali. Naslednje. BL1 realni stroški. Kaj pomeni, kar piše v priročniku, da se dokažejo bruto prijavljeni stroški ali se tukaj poleg plačilne liste priložijo tudi določena potrdila? Ja, pravi Roberto Piccini, tukaj je treba razlikovati med slovensko in italijansko stranjo. Na slovenski strani bojo prav gotovo to pojasnili v navodilih. Mi na italijanski strani
lahko trdimo, da je dovolj, da so priložena dokazila o izplačilih konkretno teh realnih stroškov. Le spese devono essere dimostrate. In to je tudi pač značilnost teh realnih stroškov, ne? Da se pač dokažejo, da se dokaže, da so dejansko nastali ti izdatki in da so bili tudi ustrezno izplačani. Hvala. Ne vem, če me želijo tudi slovenski kolegi dopolniti na tej točki za slovensko stran. Ja, načeloma, tako kot je že v samih navodilih obrazloženo, potrebno je pač predložiti dokumentacijo, s katero se pač dokaže upravičenost izdatka. Zdaj, če govorimo tukaj o izdatkih za delo, to pomeni, da treba predložiti plačilno listo, dokazilo, plačilo, aktivnosti izvedene in so pravno podlago, ki je pač potrebno za delo na projektu. Hvala lepa. Grem naprej v slovenščini. Ali je na razpolago Word ali PDF vseh razdelkov, v katere je treba vnesti besedilo, da bi imeli vnaprejšnji pregled nad tem, kaj je treba opisati? Ne, v smislu, da za ta del, ki zadeva, bi rekel, poročanje, nimamo nobenih Wordov oziroma PDF-ov, ne, teh razdelkov. Ne. Seveda, sej, mislim, se lahko vedno testira eno poročilo, ne, ker poročila, kot smo videli, se da zbrisati, ne, tako da ni problem pri tem, ne, tako da malo razumete, kaj vas sistem sprašuje. Tudi po pravici povedano, zdaj ne, me bo Jožica popravila, razen tistega dela, ki je vezan na, bi rekel, na delovne pakete, zdaj teh razdelkov jih ni niti veliko, ne, po pravici povedano. Ne. Ja, ne potrjujem. Vsekakor, recimo sedaj vsak upravičenec... Jožica, moraš imeti kamero prižgano. Prostite, pozabim vedno. Prosti, Klaudija. Pustijo kar prižgano. Ja, pustim kar prižgano. Potrjujem, kar je rekel Joša, seveda. In ja, vsekakor mogoče... Sedaj vsak partner bo imel dostop do svojega poročila, torej mogoče bo lahko to videl kar direktno iz sistema, bo to lažje. Ne? V redu, hvala lepa. Še eno vprašanje, ali obstaja obrazec za poročilo o upravljenih službenih poteh? Zdaj ne vem, tukaj, če Dušan bo dogovoril, mislim, da v prejšnjem programskem obdobju vsaj kar zadeva z slovenske partnerje, ne, so pri kontroli pripravili en obrazce oziroma so bila ena dodatna navodila, ne, Dušan? Ja, ampak v tej finančni, glede na to, da govorimo o pavšalu, ne, in da je bilo iz programskega vidika, da je pač potrebno priložiti to poročilo, nismo mi potem dali posebej obrazca, ampak partner pač pripravi to poročilo v svojih obrazcih. V redu, hvala. Passo italiano per le traduttrici. Se la data di inizio di un progetto è il primo... Če je datum začetka projekta 1. oktober, katero je potem obdobje poročanja? Ja, v tem primeru si predstavljam, da ne bo nikakršnih izdatkov v tem projektu. Če je prišlo do izdatkov in želite poročati o tem prvem obdobju, ja, recimo o tem prvem obdobju novembra, gre za stroške tja do 30. septembra. Ja. Pre vaše obdobje bo obdobje od 1. oktobra do 28. februarja, to bo drugo obdobje. In v tistem obdobju boste poročali marca. Ja, ni nujno, da zdaj poročate, prav zato, ker se projekt začenja s 1. oktobrom.
V redu, naj vas obvestim, da se čas izteka. Tolmačke bodo z nami do 13. ure. Tudi če niste prijeli odgovora na vaše vprašanje, nam to vprašanje lahko pošljete po elektronski pošti, vam bomo odgovorili. Večina, glavnina takih bolj vsebinskih vprašanj je že dobila svoj odgovor. Še 5 minut, potem pa prekinemo, če niste dobili odgovora, pošljite po mailu. BL1, dejanski stroški, standardni stroški. Ko gre za plače zaposlenih, ali lahko naložimo eno samo postavko, na to smo že odgovorili. Ali lahko ponovno obrazložite stroške, ki so nekako parkirani, tako je bilo zapisano. So to stroški, ki so že nekako prevzete obveznosti, ampak niso bile še izplačane. Ja, torej gre za stroške, za izdatke, torej, ki jih v tem poročilu ne bo nihče videl, ampak če v tem poročilu nekaj ni v redu s tem stroškom, o katerem ste poročali, vam bodo kontrolori to nekako zamrznili. Torej, gre za izdatke, ki se zamrznejo v tem poročilu, ker imajo kako težavo in jih ni moč potrditi. Hvala lepa, prehajam na slovenščino. Ali bo dokazna dokumentacija za stroške osebja za slovensko kontrolo enaka kot v prejšnjem programskem obdobju? Tukaj bo Dušan odgovoril. Ja, Dušan, prosim, lahko direktno odgovori. Ja, glede na to, da pač govorimo o stroških dela, primerjava s prejšnjim oziroma zdajšnjim obdobjem, ni potrebno predlagati časovnice, kot se je imenovala, ne? Ampak smo pripravili en izračun stroškov dela na zaposlenega, v katerega se vpisujejo stroški dela za posamezen mesec in potem na ta način potem tudi poročajo v sam sistem GEMS. Drugih večjih sprememb pri samem poročanju glede stroškov dela na tem programu pa ni. V redu, hvala. Passo l'italiano. Spet italijanščina. Ker se proračun oblikuje na podlagi posameznih postavk, torej proračunskih vrstic, tako dalje, pravi sosel, da vprašanja ne razume, morda je kdo postavil to vprašanje, ki dela zdaj na projektu, se ga ne razume. Ja, kot sem že prej povedal, spremembe proračuna so izvedljive in so tudi predvidene, ampak je treba spoštovati določene pogoje, ki se potem vključijo tudi v pogodbo o sofinanciranju. V aneksu, v prilogi k razpisu, kjer je govor o temu, kar je v angleščini subsidy, so tudi obrazloženi načini formalno, kako in kdaj se lahko vnesejo spremembe k proračunu. Kot je povedala Klaudija, tudi na naši spletni strani v posameznem razdelku so navedene smernice za ta namen. Vse informacije najdete na naši spletni strani. Naslednje vprašanje je vprašanje, ki terja zelo dolgo odgovor, ampak na vse zanje imamo tudi priročnik in torej bi ga morda lahko to odložili oziroma bi vas lahko preusmerili k branju priročnika. Potem imamo seveda tudi posnetek z dogodka, ko smo predstavili razpise, lahko tudi poiščete tamle. Potem BL1 s standardnimi izdatki, ali bo treba priložiti časovnico k poročilu?
Ja, če boste o tem poročali variabilno, torej če vsak mesec spremenite število ur, ki jih boste navedli, potem je to treba priložiti tudi časovnico. Če pa navedete neko fiksno količino ur, potem ne bo potrebno tudi prilagati teh časovnic, kajti bo šlo za eno in isto število ur, ki bodo posvečene projektu in to vsak mesec. Hvala lepa. Eden iz pol, ki jih je treba izpolniti v GEMS-u, je neka interna številka. Za kateri podatek gre? Ja, odvisno je od vaše organizacije. Mislim, da vsaka organizacija, tudi zasebna organizacija, ima svojo interno številko, svojo zaporedno številko, naprimer, ko prejmemo fakturo, fakturo vnesete v sistem za pač upravljanje z prejetimi fakturami, računi od dobaviteljev in temu dokumentu pripišete določeno številko, zaporedno številko. To številko vnesete. Ali pa lahko navedete enostavno številko, ki jo je dal na račun dobavitelj, naprimer. Ne slišimo, pravi Aljoša Šošol, tudi mi nismo slišali, ja, izklopljam mikrofon. Ja, zdaj pa sem izbrala najbolj priljubljena vprašanja, ki so bila postavljena. Prosimo za link. Dušan je že prej povedal, lahko še enkrat. Dušan je že prej povedal, ja. Se pravi, slovenska... Sì, le linee guida da parte slovena sono pubblicate sulla pagina, sul sito Europska sredstva. Ma qua si interrompe. Sì, potete postarlo nella chat, ma anche sul nostro sito c'è comunque il link, quindi potete reperire il link necessario anche sul sito del programma. Zdaj pa zadnje vprašanje, ker ura je že 13 mimo, oziroma nek minut čez 13. Poročanje BL1 z fiksnim odstotkom, kje se pojavi v GEMS-u odstotek in kako je to treba zastaviti vsak mesec, vsak semester, vsako obdobje poročanja? Ne, v GEMS-u se to ne pojavlja kar tako, samodejno. To je treba vnesti v opis. To je bil naš dogovor. In torej, ko imamo tudi polje za pripombe, tam tja vnesemo ta delež. Ja, vnesete znesek, ki izhaja iz deleža, torej iz tega odstotka in to boste lahko izpeljali iz prilog, ki jih je treba priložiti, seveda. V redu, hvala lepo, odgovorili smo na približno 50 vprašanj od teh, ki so bila zastavljena, ampak moramo zdaj zaokrožiti, ker že zamujamo. Nekatera vprašanja se tudi ponavljajo, bomo poskusili ta vprašanja odgovoriti v pogostih vprašanjih, ampak nam lahko vprašanje postavite tudi po elektronski pošti, vam bomo odgovorili, da dogodek je bil tudi posnet. Opozarjamo vas, da smo posneli tudi dogodke, na katerih smo predstavili priročnike oziroma razpise, zato imate možnost, da dostopate do vseh informacij na naši spletni strani, smo pa tudi na voljo po telefonu oziroma po elektronski pošti. Zato smo tu. Aljoša, če želi zaključiti današnji dogodek, izvoli. Ja, hvala, naj se zahvalim čisto vsem udeležencem, številnim udeležencem. Zahvaljujem se tudi vsem kolegom, kontrolorjem. Spero che, upam, da
smo vam postregli z dobrimi, koristnimi informacijami, uporabnimi zlasti, tudi v kratkih posnetkih smo jih predvajali in tudi podobne informacije najdete seveda tudi v priročnikih. Na voljo smo, če boste morda naleteli na kakšne večje težave, ki jih ne bo moč reševati z pripomočki, ki smo vam jih dali na voljo. Ob koncu se Klavdija Ferlura zahvaljuje tudi tolmačkam, ki torej običajnima dvema tolmačkama se je pridružila še tudi nova kolegica Ivana Šaražin, ki bo pač okrepila tolmaško sestavo urada. Zdaj pa bo še sklenila dogodek kolegica Laura Komeli. Današnji dogodek je bil dolg, ampak čas je res poletel, ko gre za tako praktične delavnice, potem časa ni nikoli dovolj, vedno ga zmanjkuje in moram reči, da pripomočki, ki so bili oblikovani, ki so vam na voljo, vam bodo lahko olajšali življenje in vam bodo olajšali delo, tako kot je povedal Aljoša. Samo vsekakor tu za vas za morebitne dodatne prošnje. Imate na voljo tudi priročnike za o upravičenosti izdatkov. Imamo zdaj pred nami nove, bolj poenostavljena pravila v primerjavi s prejšnjim programskim obdobjem. Zato bo potrebno vložiti na začetku nekaj več truda, kar pa nam bo potem poenostavilo delo vnaprej. In to bo poenostavilo tudi delo našim kontrolorjem. Ničesar drugega ne bom dodajala, čas se je že iztekel, torej srečno naprej in dober tek vsem. Hvala in nasvidenje. Hvala, arrivederci.